Pred Slovenijo je zelo zahtevno obdobje. Izziv, ki je pred nami, je dvojen. Prvi je ta, kako zavarovati standard ljudi v pogojih, ko ni več možno hitro zadolževanje kot zadnjih treh letih in ko bodo krediti ali potencijalni krediti zaradi padanja bonitetnih ocen države, ki se dogajajo praktično vsak teden, bistveno dražji kot v preteklosti. Drugi del tega izziva pa je vprašanje, kako v težkih oziroma zahtevnih razmerah ustvariti pogoje in manevrski prostor slovenskemu gospodarstvu, da bo ponovno dosegalo realne stopnje rasti in ustvarjalo nova delovna mesta. Po našem mnenju lahko mi prvi cilj dosežemo samo s pocenitvijo delovanja države in to takoj, drugi cilj pa z razbremenitvijo gospodarstva, z zmanjšanjem obremenitve dela, s hitro sanacijo bančnega sistema, z odpravo plačilne nediscipline in s povečanjem tujih vlaganj oziroma investicij. Za doseganje obeh teh socialnih in ekonomskih ciljev pa je po našem mnenju potreben še en dodaten pogoj in to je večja pravičnost v družbi. Birokratska pravna država ni dovolj. Potrebujemo tudi pravično državo in pravično družbo. Tukaj gre za vprašanje neke osnovne družbene pravičnosti, ki jo vsi pogrešamo in se preprosto povedano izraža v tem, da se v družbi ve, kaj je prav in kaj je narobe in da se dobro nagrajuje, slabo in nepravilno pa kaznuje. Socialna dimenzija pravičnosti pa se mora izražati predvsem v tem, da država zagotavlja vsaj približno enake izhodiščne možnosti svojim državljanom, ko se rodijo, in to ne glede na to, ali se rodijo v Ljubljani ali na Kozjanskem, ne glede na to, ali se rodijo v revni ali v bogati družini. Država imamo zato, da zagotavlja vsaj približno enake izhodiščne možnosti za dostop do izobrazbe, do zaposlitve, do prvega stanovanja in do drugih osnovnih pogojev, ki so potrebni za normalno življenje. Od tu naprej pa je napredek, standard posameznika v družbi, seveda odvisen od tega, koliko se posameznik trudi, koliko vlaga vase, od tega, koliko in kako dela, kako gospodari in koliko uveljavlja svoje sposobnosti. Smatramo, da ta dvojni izziv in vzpostavitev tega ključnega pogoja za to, da bo tudi motivacija v Sloveniji bistveno večja, da pravilno odgovorimo na ta dvojni izziv, to pa je pravičnost, predstavlja tisto ključno, kar je pred Slovenijo v prihodnjem mandatu. Kot veste, smo na tem istem mestu v Slovenski demokratski stranki že predstavili naš razvojni program. Na ta program smo dobili več kot 500 dodatnih predlogov in pripomb, tudi dopolnitev. Danes tukaj Slovenska demokratska stranka nastopa s paketom rešitev 10 plus 100, pri čemer številka 10 pomeni 10 najpomembnejših rešitev za prvih 100 dni vlade in številka 100 pomeni 100 najpomembnejših ukrepov za to, da Slovenija v 4 letih naslednjega mandata zavaruje standard ljudi, omogoči ponovno gospodarsko rast gospodarstvu in ustvari dovolj novih delovnih mest, da bo to trajna podlaga naše blaginje tudi v prihodnje. Podrobnejše programe ima Slovenska demokratska stranka izdelane tudi za vsa področja. Imamo tudi izdelane popolne ocene stanja po posamičnih resorjih ob koncu tega skrajšanega mandata in imamo pripravljenih več kot 50 različnih zakonov za uveljavitev teh ukrepov, ki jih lahko takoj pošljemo v
proceduro. Nekaj več o tem programu 10 plus 100 pa moje kolegice in kolegi. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Najbrž ni treba posebej poudarjati, da tudi ta konferenca oziroma naš trenutek teče v času, ko je Slovenija v hudi gospodarski, socialni, tudi v politični krizi. Dejstvo je, da sta v krizi tudi Evropa in Zahod, ampak kriza v Sloveniji je globja. Namreč po obdobju dolgega dohitevanja članic Evropske unije se je v letu 2009 trend obrnil in Slovenijo v primerjavi s povprečjem EU nazaduje. To pomeni, da zaradi tega zmanjkuje tudi sredstev za socialne programe, za zdravstvo, za izobraževanje, za zmanjševanje razvojnih razlik. Vzroke za to vidimo v tem, da v 20 letih v Sloveniji nismo vzpostavili sistema socialno-tržnega gospodarstva, ampak smo ostali nekje na pol poti med podedovano dogovorno ekonomijo in tem tržnim gospodarstvom. Nismo vzpostavili pravne države, nedograjeni so nekateri trgi, za socialno državo zmanjkuje denarja, politični sistem ima pa nekaj značilnosti, zaradi katerega ima politika dosti oteženo sprejemanje odločitev. Neustrezna struktura gospodarstva, slaba konkurenčnost in nizka produktivnost sta posledica dejstva, da se gospodarstvo ni razvijalo v okolju, ki bi nagrajevalo podjetnost, ustvarjalnost in odličnost. Dodatno je seveda stanje poslabšal neustrezen odgovor vlade na krizo, ki se ni spopadla za vzroki zanjo, ampak je predvsem blažila posledice. Program SDS odgovarja na izzive, ki jih pred državljane Slovenije postavlja tranzicija in odgovarja na izzive, ki jih pred svet postavlja čas. Program sledi tradiciji evropskih zmerno konzervativnih strank iz družine EPP. Program ne naseda utopiji socialdemokratov, da je bolj važno pravilno deliti, kot pa prizadevno ustvarjati. Niti ne naseda nauku liberalcev, da ne se pač vsak znajde, kakor ven zna. Zakaj pravičnost delovna mesta in razvoj? V slabih časih, kot je povedal predsednik, je še posebej pomembno, da breme krize nosimo vsi in zato smo kot prvo geslo programa izbrali pravičnost. Vse, kar delamo, vse, za kar si prizadevamo v programu, je pravzaprav zato, da bi ljudje imeli delo. Varna, dobro plačena delovna mesta. Delo je namreč tisto, ki daje smisel obstoju človeka v družbi in njemu in njegovi družini zagotavlja socialno varnost. Na tretje mesto smo postavili razvoj. Dejstvo je, da danes ustvarimo premalo in da moramo jutri ustvariti več. Takrat, ko bomo ustvarili več, bo konec krize in takrat bomo veseli, da smo konec leta 2011 stopili skupaj in se združili okrog programa, ki je realna podlaga za optimizem. Program 10 plus 100 bi predstavil samo v delu, ki se nanaša na tistih prvih 10. Namreč stanje v Sloveniji konec leta 2011 je tako resno, da nova vlada ne bo imela pravice zahtevati 100 dni miru, da se pač ministri upeljajo v delo. Če bo vlado vodila SDS, bomo v prvih 100 dneh naredili najnujnejše, da presekamo spiralo pesimizma, pomankanje ambicij in sušo finančnih virov in da bomo začeli obračati smer razvoja spet navzgor. Nekatere poteze bodo zelo konkretne in dokončne, druge bodo uvod v odločnejše spremembe, ki bodo sledile. Vse s ciljem, da se v slovensko gospodarstvo in med ljudi čim prej začenja vračati optimizem, da začne v gospodarstvu nastajati nova delovna mesta, da poraste splošna blaginja in da Slovenija začne delovati kot pravična država. 10 rešitev za prvih 100 dni je naslednjih. Prvič, število ministrstev bomo zmanjšali na 10. Drugič, takoj bomo pristopili k socialnemu in medgeneracijskemu dialogu. Tretjič, delež javne porabe v bruto domačem proizvodu bomo omejili na 45%. Četrtič, podprli bomo ustvarjalne. Petič, podprli bomo podjetne, ker ti dvoji bodo vlekli stvari iz krize. Šestič, skrajšali bomo čas umeščanja objektov v prostor. Sedmič, odpravili bomo kreditni krč. Osmič, stanovanja, ki so v lasti bank, bomo dali na trg. Devetič, veliki gospodarski kriminalci bodo obsojeni. In desetič, kadrovali bomo po sposobnostih in po osebnem poštenju.
V SDS se zavezujemo, da ljudi ne bomo ocenjevali po prepričanju. Lahko so temno rdeči, kričeče oranžni, živo zeleni ali pa previdno brezbarvni. Kadrovali bomo izključno po sposobnosti, osebni poštenosti in pripravljenosti, da izvajajo program vlade ter po svojih močeh prispevajo k izhodu iz krize in rasti blagostanja državljanom. Zavezujemo se, da tranzicijskih omrežij levice ne bomo zamenjali s svojimi, ampak bomo celoten sistem cehovskega kadrovanja razbili. Namreč s pospešenim umikom države iz gospodarstva bomo v celoti odpravili potrebo po kakršnemkoli vladnem kadrovanju v gospodarstvu in s tem povezane skušnjave. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Kolega Turk je omenil kot enega izmed glavnih ukrepov, da bomo odpravili kreditni krč. Kako? Odpravili ga bomo na način, da bomo ustanovili tako imenovano slabo banko. Na slabo banko bomo prenesli tako imenovane slabe kredite. S tem si bodo banke izčistile bilance in s tem bodo seveda imele večjo možnost kreditiranja. Tako so naredili pred dvema letoma in tremi leti v Nemčiji in na Irskem in zato je gospodarska rast tam veliko večja, kot je danes pri nas. Na ta način bomo na transparenten način tudi ugotovili, kakšni krediti so bili dani in seveda tudi odgovornost tistih, ki so te kredite dejansko dejali. S tem ukrepom bomo spodbudili podjetništvo, spodbudili ustvarjalne in spodbudili podjetne. Lep dober dan vsem tudi v mojem imenu. Kot je bilo že omenjeno, je ena izmed največjih ovir hitrejšemu razvoju so predolgi postopki umeščanja objektov v prostor in izdaje dovoljenj. Te postopke bomo skrajšali. Odpravili bomo vsa nepotrebna soglasja in administrativne ovire, čas izdaje dovoljenj pa se bo miril v dnevih, ne v letih in ne v mesecih. Pospešili bomo postopke prostorskega načrtovanja, ministrstva bodo pri tem v pomoč in ne ovira. Uradnikom, ki tega ne bodo dojeli, ne bo mesta v javni upravi. Na eni strani bomo poskrbeli za preprečitev zemljiških špekulacij, na drugi pa preko hitrih in učinkovitih postopkov omogočili hitrejši razvoj. Hvala lepa. Enega izmed velikih težav slovenskega gospodarstva predstavljajo visoki stroški dela. To omejuje njihovo konkurenčnost in zato bodo naši ukrepi usmerjeni v zmanjšanje stroškov dela, tako na področju davkov kot na področju prispevkov. Posebej na področju prispevkov bomo uvedli tako imenovano socialno kapico, kar pomeni omejili bomo prispevke in s tem omogočili večjo konkurenčnost, nižje stroške in večje zaslužke tistim zaposlenim, ki ustvarjajo najvišjo dodano vrednost. Spoštovani, ključno za izhod iz krize je spodbuditi gospodarsko aktivnost. Gospodarstvo je zato potrebno razbremeniti, tako davčno, kako tudi administrativno. Seveda ključno pri razbremenitvi gospodarstva je znižanje davkov za podjetja, s tem bomo spodbujali podjetne in ustvarjalne. Znižali bomo splošno stopnjo davka od dohodka pravnih oseb na 15%, postopno vsako leto en odstotek. Uvedli bomo tako imenovane davčne počitnice, ko podjetja, ki bodo novo ustanovljena podjetja, ne bodo plačevala polnega davka prva tri leta, prvo leto praktično ga ne bodo plačevala. Uvedli bomo neomejene investicijske olajšave po višini 40% in seveda uvedli bomo 100% davčne olajšave za raziskave in razvoj. S tem želimo razbremeniti tiste, ki ustvarjajo, da ustvarjajo več in s tem ustvarjajo delovna mesta in blaginjo v tej državi. Pozdravljeni še v mojem imenu, Slovenska demokratska stranka, rdeča nit, dvig konkurenčnosti in pa odpiranje novih delovnih mest. Ocenjujemo, da eden izmed pomembnejših ukrepov za zagotovitev odpiranja novih delovnih mest je okrepiti tržniške aktivnosti na področju privabljanja tujih investicij. Samo z proaktivnim delovanjem in z koordinacijo vseh aktivnosti
vseh akterjev bomo lahko privabili tuje investicije, ki bodo zagotavljali odpiranje novih delovnih mest. Eden izmed ukrepov, ki bo to sigurno zagotovil, je, da bomo združili sistem za podporo investitorjem vse na enem mestu, od lokalne do državne ravni. Ocenjujemo, da samo konkurenčno, uspešno gospodarstvo lahko zagotavlja tudi zdravo in pravično socialno politiko. Lepo pozdravljeni. V zdravstvenem sistemu bomo dali pozornost in povečali kakovost, učinkovitost in dostopnost. Kakovost na način, da bodo tudi zdravstvene organizacije primerljive z tistimi procesi dela, z učinkovitimi procesi dela, ki vladajo v samem gospodarstvu. Da bo v zdravstvo plačilo sledilo predvsem kakovosti in opravljenim storitvam, ne pa samo prostim kapacitetam. Da bo pri 30 tisoč zaposlenih zelo pomemben sistem odgovornosti, posamezne odgovornosti, predvsem pa odgovornosti vodi in menedžmenta, ki bodo imeli poleg vseh ostalih nalog izjemno pomembno nalogo, da je treba ljudi za dobro delo tudi motivirati. Da pa je dostopnost še vedno naš velik problem, predvsem na podeželju, to podporo pa bomo dvigovali z celovitim programom razvoja podeželja. Odprli bomo in odpiramo srca in razum za ljudi in paciente. Hvala. Hvala lepa, to je bilo nekaj ključnih poudarkov iz našega programa 10+100 za pravično osnovo delovna mesta in razvoj. Zdaj, celoten program, ključno z programi po resorjih, lahko najdete na naši spletni strani. Mislim, da bo do konca te tiskovne konference oziroma ob koncu na voljo tudi v pisni obliki in si lahko postrežete tudi z izdelkom v tej obliki. Teba, če so kakšno vprašanje v zvezi s samim programom, najprej. Prosim. Nama ga delala Boštjan Veselčin, pa tudi zanima me, cena pravzaprav dva vidna tekmeca, nova tekmeca, gospod Gregor Virant in Zoran Jankovič, pravzaprav še nista predstavljala niti programa, pa sem se že nekako vrstila predvsej visoko, se več po javnih kampeta. Zanima me ta ocena, bo to kampanja, o kateri se bo govorilo o programih strank ali pa bo zgolj ideološka, kot ponovadi? Ja, to je veliki meri od vas odvisno, ne? Kaj boste dali v teh poudarkih v spredje. To, kar se zdaj dogaja s temi medijskimi šovi ob stopanju novih igralcev oziroma staro novih igralcev v slovenski politični prostor, je verjetno dovolj za del volilne kampanje. Ni pa to dovolj za čas po 4. decembru. Slovenijo po 4. decembru čakajo izjemno resne razmere in tukaj imamo na voljo dve zelo preprosti izbiri. Ali ponavljamo pristop iz leta 2008, ko je celotna volilna kampanja potekala na površini in so bile v spredju za prihodnost in za krizo, ki je prihajala, nepomembne teme, ali pa gremo v programe, tehtamo vsebinsko ponudbo in seveda tudi tiste, ki stojijo za to ponudbo in so to ponudbo sposobni uresničiti in se odločamo na podlagi tega. Volivci bodo imeli tukaj relativno preprosto izbiro in tako kot bodo izbrali, tako bodo nosili tudi posledice. Ali je vaša ponudba kompatibilna z ponudbo gospoda Gregorja Viranta? Ja, v enem delu je, kajti za to isto govornico je gospod Virant predstavil del našega programa, mislim, da konec septembra. In v zadnjih dneh slišimo nekatere ponovitve, vendar je to v večini program za en majhen segment tega, kar Slovenija v naslednjem mandatu potrebuje, se pravi za javno upravo. Govorite, Slovenija, na program me zanima, to je v bistvu prvi, zdaj, ki se je pojavil vaš, gospod Janša, glede na to, da referendumska zakonodaja ostaja enaka kot velik blokator, da se recimo programi zakoni izpeljajo do konca. Socialni dialog, zagotovo boste pri teh točkah trčili na interesne skupine, tam, kjer pregnete v bančni sektor. Sliši se zelo učinkovito, koliko lahko ti blokatori, bo rekla, v nekovajih, to podaljšajo. Ja,
Prvič, se ne strinjam s tem poimenovanjem ljudske volje. Referendum je v Sloveniji ustavna kategorija in ljudje so tisti, ki tudi preko referenduma povedo, kaj je njihov interes. In glede na to, da je to pač ustavni inštrument, je to potem tudi nacionalni interes. In očitno je bil nacionalni interes, da je 70% ljudi glasovalo proti nekaterim rešitvam, ki jih je v prejšnjem mandatu ponudila vlada. Naše izkušnje iz mandata, ko smo vodili vlado, z socialnim dialogom so mešane. Niso samo slabe, niso samo dobre. Izpostavil pa bi eno dobro izkušnjo in to je socialni sporazum, ki je bil dosežen v zvezi z izpolnitvijo kriterijev za vstop Slovenije v evroobmočje. Takrat je bil dosežen dogovor s socialnimi partnerji, da plače zaostajajo z 1% za rastjo produktivnosti. Na podlagi tega razumnega pristopa sindikatov je Slovenija izpolnila kriterije, vstopila v evro in ima od tega tudi danes znatne koristi. Torej, v tem delu, ki mu pravite blokator, ne, posredno, ker pri teh stvarih so pa sindikati zahtevali referendum, obstaja po mojem mnenju dovolj razuma za to, da je za prihodni čas, ki bo težji, kot je bil tisti, ko smo se pogajali za vstop v evro, doseči kompromise in sprejeti ukrepe še pred koncem tega leta, zato da se za prihodnje leto zavaruje standard ljudi. V prihodnjem letu bo zaradi razmer, ki so nastale, zaradi padanja bonitetnih ocen Slovenije, zaradi tega, ker se zlata doba zadolževanja končuje, te možnosti pravzaprav ni več in bo treba skoraj osmino tega, kar bomo zbrali, dati samo za obresti, za vračanje teh kreditov. Skratka, treba bo v tem socialnem dialogu izpogajati rešitve, ki bodo omogočile, da standard ne pada, da standard večine ljudi ne pada in te rešitve lahko omogoči samo resno varčevanje pri sebi, se pravi pri vladi in če bo vlada to sposobna v prvem koraku dokazati, potem se mi zdi, da bo s tem tudi motivirala socialne partnerje za takšen dogovor. Če pa samo zahtevalo od njih odrekanje, ali od tistih, ki jih oni zastopajo odrekanje, pri sebi pa ne bo dala takšnih signalov, potem pa apsolutno se lahko referendum pojavi kot tisti inštrument, s katerim se vstavi potrebne ukrepe. Ampak ni treba, da pride do tega, po našem mnenju. Samo še to vprašanje. Kaj pravite o Virantovem predlogu oziroma njegove liste, da bi poslancem odložili možnost predlaganja referenduma, da bi ostala to samo to, kar pravite, državljanska pobuda? To je predlog za razpravo. Za takšno rešitev je seveda potrebna sprememba ustave. Možno je, da bi se našle še kakšne rešitve pri recimo večji racionalizaciji referendumskega odločanja. Tudi mi smo nekatere že predlagali, kot veste, smo predlagali enoten referendumski dan v letu, tako da bi se o vseh predlogih glasovalo enkrat, kar bi bistveno pocenilo to odločanje, tudi bi omogočilo na nek način racionalizacijo tega pristopa. Možne so tudi kakšne druge rešitve. Mi smo v našem mandatu odpravili možnost predhodnega zakonodajnega referenduma, ki je dejansko predstavljal pač možnost nagajanja manjšine. Tukaj gre zdaj samo še za obstoj naknadnega zakonodajnega referenduma, ki je vseeno neka, neka možnost popravnega izpita, ne, kadar ljudstvo misli, da zakonodajalec ni sprejel prave odločitve. In je po mojem mnenju treba zelo pretehtati, ali se ta možnost še naprej omejuje. Se sliši populistično, vendar pa je treba nazaj pogledati, kdaj so bile sprejete kakšne dobre in slabe rešitve. In jaz mislim, da je bilo večina rešitev, ki smo jih v Sloveniji sprejeli za referendumi, dobri. Jaz bi prosil za konkretizacijo teh 10 točk na podlagi izdatkov v okviru javne porabe. In sicer me zanima, ali se bo izvedla uskladitev pokojnin februarja, to je zopred 100 dni, ali namerava vlada odpravljati plačne razlike v javnem sektorju, kako bo se socialnimi transferi. Ja, mislim, da je to med temi 10 drugi ukrep.
Mi bomo predlagali takoj po volitvah in še pred formiranjem nove vlade, za kar bo pač kot običajno v Sloveniji potreben čas vsaj približno 2 mesecev. Dogovor vseh novih parlamentarnih strank plus socialnih partnerjev o pristopu k temu problemu v naslednjem letu, kjer bo seveda potrebno nasloviti tudi nekaj od teh problemov, ki jih je vlada zdaj že v odhajanju skušala s tem zakonom o zamrznitvi vnaprej preprečiti. Ravno tukaj bo po mojem mnenju na tehtanju ta sposobnost racionalne presoje časov, ki so pred nami, in tehtanje, ali imamo v Sloveniji tako v politiki kot tudi med socialnimi partnerji dovolj razuma, da preprečimo nastajanje nove velike luknje v slovenskih javnih financah v naslednjem letu, ki bi bistveno ogrozila standard ljudi. Na podlagi tega manevrskega prostora, ki bi se dobil s takšnim dogovorom, pa bo potem nova vlada imela možnost pretehtati od primera do primera, od kategorije do kategorije, kje so morebitne zamrznitve takšne ali drugačne smiselne, kje niso, kje so pravične, kje niso pravične. Ampak do 1. januarja naslednjega leta takšnega filigranskega pristopa in presoje ne bo možno narediti, zato mi predlagali ta linearni ukrep, ki pa ga je seveda v času, ko ne bo še vlade, možno sprejeti samo z nekim soglasjem tako novih parlamentarnih strank kot tudi socialnih partnerjev. Kar se tiče izračunov, teh projekcij boste v tem gradivu, ki smo ga objavili na spletni strani, del teh izračunov dobili za prihodna leta. Mi vemo, kaj pomeni tak ali drugačen proračunski izdatek, kaj pomeni takšno ali drugačno usklajevanje. Tukaj so številke na dlani, so znane. Vemo, da če se nekaj vzame, ne, je treba druge dodati. In vsi naši predlogi so v tem smislu izbalansirani. In govorimo o tem, da za razliko od vlade, ki je predčasno končala svoj mandat, naslednja vlada in pač naslednji sklic parlamenta ne bo imel tega manevrskega prostora, da neko luknjo financira z zadolževanjem. Enostavno bo moral najprej slovenski politični razred postrgati pri sebi, privarčevati pri funkcioniranju države dovolj sredstev, da bomo za ta del razbremenili gospodarstvo, deloma pa ta manevrski prostor namenili tudi za zavarovanje standarda ljudi. Ne, oboje je pomembno. Zdaj mi je še jaz glede zmešavanja števila ministrstv. To pomeni kaj? V primeru, da postanete mandatar, boste imeli 10 ministrov. 10 ministrstv. To pomeni to, ja, seveda. V Sloveniji, kjerkoli. Prosim. Poglejte, za nekatere od teh ukrepov se zdi, kot da so izvan pristojnosti vlade. Denimo, veliki gospodarski kriminalci bodo obsojeni, ali pa stanovanje lastnih bank bomo dali na trg. Glede na to, da pač vse banke niso v državni lasti, zato če lahko podrobne razložite za ukrepe. No, država deloma regulira, ne, bančni sektor. Mi smo naprej, ko boste dobili gradijo, boste videli, razložili, s kakšnim ukrepom bomo sprostili ta blokirana stanovanja, ki so danes pravzaprav dejansko v lasti bank, ki špekulirajo in strateško se bo seveda ta problem razrešil tudi z očiščenjem državnih bank in z ustanovitvijo slabe banke, o čemer je prej govoril kolega Šircelj. Kar se tiče enega od ključnih ukrepov za vzpostavitev pravične države, ki ste ga omenjali, pa je tudi razloženo, kako želimo to doseči. S tem, da se ustanovijo specializirani oddelki policije, tožilstev in sodišč, ki se bodo ukvarjali samo s tem in ki bodo imeli roke približno 1 leta, da razsodijo. Ne da obsodijo, ampak da presodijo in za vsak konkretni primer ugotovijo, ali je nekdo kriv ali nedolžen. Ja, jaz bi vprašal o teh stanovanjih.
Kakšna je pa pravzaprav razlika, če boste dali na trg? Ker, kot jaz vem, banke jih v bistvu začenjajo prodajati ali pa se pripravljajo na to. Ker jaz razumem, kot da jih pošiljajo na trg. Zato me zanima, zame je tukaj bistveno vprašanje, da se jih proda, oziroma da se dobi, da se poveča ponudba. Pa me zanima, ali boste, na kakšen način mislite povečati ponudbo. Problem s temi stanovanji je v tem, da jih zdaj banke držijo v svojih portfeljih po cenah, ki niso realne. In zato, ker jih držijo po cenah, ki niso realne, jih nihče ne kupi. Oni jih pa držijo v teh portfeljih zato, da pač prikažejo boljše bilance bank, predvsem obeh državnih bank. Tukaj je pač glavni problem. Kolikor so banke prisiljene prenesti ta del premoženja na posebne družbe, ki morajo prikazati promet, ki morajo nastopiti na trgu, bodo te družbe prisiljene cene teh stanovanj seveda prilagoditi povpraševanju. In na ta način se je povečala konkurenca in tudi dostopnost stanovanj. To je popolnoma ekonomski ukrep, ki je v pristojnosti zakonodajalca, ker lahko to doseže s popravkom zakona o bankah oziroma z samo ustanovitvijo slabe banke bo avtomatsko prišlo do tega. Lahko vi ali pa tudi gospod Vizjak oceno Aukena agencije po letu dni in potrebno za naprej? Vse kolegi se sprašuje, mislim, da je blaga govorena, da? Vete, imamo to ceno, ampak se zdaj s tem ne ukvarjamo. Naš namen je vse te agencije in družbe za upravljanje tako naprej. Prvič združiti, ker zdaj imamo polno tega, in drugič tudi to združeno institucijo bistveno razbremeniti dela s tem, da se v državo umaknile iz gospodarstva. Tukaj dolgoročne druge produktivne rešitve ni. Za tistih nekaj deležev, morda v delih državne infrastrukture, pa je dovoljena institucija. Ker kadrovanje potekalo tako, kot je prej pojasnil dr. Žiga Tur. Hvala lepa. Thank you.